Vida Drame Orožim opravlja delo zdravnice že 54 let. Kolegi, katerim rada pomaga, cenijo njene izkušnje, iskrenost in dobrosrčnost, ki so vedno in posod odlikovale njeno delovanje. Je zdravnica, ki predstavlja bistvo zdravniškega poklica, pomoč vsem ljudem, ne glede na njihov status. Vodenje ambulante s posvetovalnico za osebe brez zdravstvenega zavarovanja, ambulante pro bono, je predal Aleksander Dopliher. S ponosom in veliko skrbnostjo je prevzela odgovorno in zahtevno delo ter med zdravnike in zobozdravnike prostovoljce privabila številne kolege.